Nocoj v novicah. Na odboru za notranje zadeve so mnenja soočili predstavniki Sindikata policistov Slovenije in Ministrstva za notranje zadeve. Danes so se sestali predstavniki sindikata Fides z ministrom za zdravje Alešem Šabedrom. Glavna tema pogovorov je bil ultimat sindikata. Sindikat zdravstva in socialnega varstva Slovenije je izvolil novo predsednico. Zahtevali bodo standarde in normative. V hiši Ljub Hospica so zaposleni priredili tiskovno konferenco, na kateri so razkrili težave humanitarnega delovanja brez podpore države.